Ja, naši možgani so čudo. Ko se rodimo, so precej nerazviti. Če se rodimo normalno, če so ti možgani nepoškodovani, se bojo razvijali na nek pričakovan način. Za vsak vzorec gibanja, za vsak vzorec naš mentalni, se bo nekje v naših možganih naredila neka povezava in ti možgani se bojo začeli gubati. Delati se bojo začele tiste vijuge možganske. In če bi pogledali skozi veliko mečavo, to je tista odprtina med lobanjskimi kostmi, ki vidite pri dojenčku, tisto mehko, z ultrazvokom, sploh pa, če bi pogledali pri nedonošenčku, se vidi še boljše, bi videli iz tedna v teden, kako se te možganske vijuge vse bolj razvijajo in ta slika bi postajala vse bolj vijugasta. Seveda tega TV programa ne bi gledali, če imate normalnega otroka, normalno rojenega, brez težav, in raje bi gledali, kako se vsak dan razvija, kako vas prvič pogleda, kako najde svoj center, kako odkrije, da je njegova noga njegova. Ampak, če imate otroka, ki se je rodil s težavami in če gledate ta TV program, pomeni, da s tem možga pričakujejo se neke težave s temi možgani. Mi smo ena taka družina. Naš sin, Kolja, se je rodil 6 meseci, v 27. od 40. tednih, zaželjeno je vsaj 35. In prvič, ko sem ga zagledala, je bil zavit v aluminijasto folijo in ni bil niti približno podoben dojenčku, bolj kakem vesoljčku. Bi bil smešno, če ne bi bilo resnično dramatično. Glas se je ni spustil prav dosti, ker so ga tako intubirali in je bil priklopljen na nekih 8 cevk. In večina funkcij, ki jih je opravljal, so delali vsaj 1 mesec aparati namesto njega. Najhujše od vsega je, da je imel kar resne možganske krvavitve od brojstvu. Glede, da je drugi dan, v resnici nam že skoraj umrl, od takrat se premikamo samo na bolje. Pri možganih, ki so poškodovani, se obnašamo mičkano drugače. Ne pustimo jih, da se spontano razvijajo, ker recimo, če bi dojenčka pustili na tleh, da se sam obrača, bi verjetno naredil vse gibalne vzorce, ki so perfektni, in bi se njegovi možgani na mestih, kjer pričakujemo, razvili popolnoma spontano. Pri možganih, ki so poškodovani, naredimo nekaj drugega. Probamo jih prelisičiti, probamo narediti to, da delamo vzorce gibanja, s katerimi spodbujamo, da se naredijo povezave. V resnici mi zaviramo razvoj otroka. Namesto, da ga pustimo, da sam se obrne na bok, ga pri vsakem obračanju pravilno obračamo in upamo, da se bo tista elektrika, ki se v možganih zgodi, ponavljajoč se naredila povezavo na nekem drugem mestu, ker mi ne vemo, kaj so naši možgani vse sposobni in možgani so resno čudo. In upamo, da se bo ta gib vzpostavil povezavo mogoče kje druge, in da bo ta povezava pripeljala tega otroka do nekega čim bolj zaželenega gibanja, ki mu bo omogočil čim več normalno življenje. 2 meseca pozneje smo šli iz inkubatorja ven, domov. Kolja je tehtal nekih 1960 gramov, še zmeraj je imel minus 1 mesec. In šli smo že 3 tedne treninga, nečisto, kar se reče handling, in opremljeni z eno vrsto fizioterapevtov in raznih terapevtov, ki bojo z njim sodelovali naprej. Vsak dan njegovega življenja od takrat se manje više začenja z neko fizioterapijo, ta človek je tak resen profesionalni športnik. In od takrat naprej mu v resnici resno gre dobro. Jaz zdaj vem, ker me ljudje skozi sprašujejo, ampak on je zdaj v redu. Jaz vem, da zdaj vi pričakujete happy end in na nek način vam lahko ponudim happy end. Kolja je zdaj star 5 let pa pol. Pripravlja se, da bo šel v šolo, hodi, sicer nosi opornico, ne marajo, raje jo ne bi imel. Desno roko uporablja, če ga prisilimo in bi raje vse kompenziral z levo roko, ker mu je tako laže. In nenehno z njim delamo te terapije, da bi spodbudili njegov razvoj. Ta
zgodba nima konca, v resnici je neka vrsta maratona. In maratona ne samo za družino, ampak tudi za vse ljudi, ki so vključeni v to. Prvo je bil maraton za zdravnike, potem za fizioterapeute, potem smo prišli v sistem vrtca, potem je dobil spremljevalko in se je ta naš svet razširil že na svet vzgojiteljev. Počasi se bo naš svet razširil še na svet učiteljev. In upamo, da se bo Kolja počasi vključil tudi v družbo in da mu bomo omogočili, bomo videli kako, ker to gre iz ene faze v drugo in še zmerom to, ti naši možgani se razvijajo sprot. Mi ne vemo, kje se bo, kaj nas čaka, še kakšna težava, ki jo bomo mogli. Ampak kakorkoli bo, da bo on imel eno kvalitetno življenje, vključen v čim širšo družbo. Mi kot družba to poskušamo omogočiti. Istočasno, družina, ki se sooči s takimi težavami, gre skozi neke faze. Prva je neka faza bolečine, šoka, ni se zgodilo to, kar ste pričakovali, niste dobili tistega čudovitega, rozastega dojenčka z lički. Potem gre neka naslednja faza, je recimo zanikanje. Pa to ne samo zanikanje staršev, ampak recimo tudi širše družine, starih staršev. Moja mama, na primer, je bila neskončno prizadeta, ko smo mi dobili invalidsko kartico za avto. Ona je rekla, da je nikoli ne bi uporabljala, ker popa piše na avtu, da je on invalid. Pa smo jo probali razložiti, da on je invalid. In da invalidska kartica omogoča, da pridemo bliže terapijam, da pridemo bliže gledališču in da on manj in manj hodi. Potem se je pa komaj nekako sprijaznila z našo invalidsko kartico. Neka naslednja faza, ki se potem zgodi, je faza čakanja, da mine. Veste, to, da se sprijazniš s tem, da nikoli ne bo, kot da nič ni bilo, tudi traja. In je faza in se dogaja, recimo, kot sem vam rekla, našim prijateljem, recimo širši družini. In ob tem se družine soočajo s nekim fenomenom nevidnosti. Veste, težko je to gledati, težko je to videti, težko je poslušati to, kar vam zdaj razlagam. In ravno ta nevidnost je nekaj, kar se mi zdi, kar mi moramo kot družba širše probati vplivati in pomagati ljudem, da se vključijo v družbo. Jaz sem režiserka, so vam povedali, tudi publicistka in kot taka imam privilegij, da javno spregovorim o stvareh, tudi danes vam govorim. In se mi zdi, da je moja dolžnost, da tudi nekaj, tudi na to temo nekaj povem in probam premakniti. En od mojih poskusov takih je bila moja zadnja predstava po tekstu Svetlane Makarovič, po pravljici Svetlane Makarovič, Veveriček posebne sorte. Veveriček posebne sorte ni ena od najljubših Svetlanenih zgodb, ki se najbolj pogosto jo slišite, iz razloga, ker je to v resnici resna drama za otroke. To so tiste zgodbe, ki delajo staršem in vzgojiteljem, učiteljem težave, ker pol odpirajo ogromno vprašanje in se morate s tem ukvarjati. Zgodba gre pa tako. Mami veverici se v gnezdu rodi en veveriček, ki mu tačke ne delajo. In seveda v gozdu je najbolj pomembno skakanje in kaj naj drugo veverice počnejo, kot da cel dan skačejo z drevesa na drvo. In ta veveriček ne more skakati. Prva reakcija njegove družine je, da ga zafrkavajo in mu ne verjamejo. Naslednja reakcija je, da ga zmerjajo, bratci in sestrice. Tretja reakcija je pa, da ga zapustijo. Celo Svetlana napiše, da je mama v pogledu na to žalost raje šla nabirati lansko letne storže, da ga ne gleda, kako je nesrečen. Ni ravno enostavno narediti otroško predstavo iz take predloge. Zdelo se mi je pa, da je gledališče eno mesto, ki sicer ne predava, ampak odpira vprašanja. In da je moja naloga, kot nekoga, ki postavlja nekaj na odr, da naredim zmedo. Čim več vprašanj otrokom odprem, čim več se bojo oni s tem ukvarjali pozneje, se mi zdi, da smo mi na odru naredili, kako bi rekla, večje delo. Tako smo zelo tehtno premislili, in sestavili to našo dramo, v kateri se nekje v središnjem prizoru zgodi to, da veveriček poskuša in poskuša stati na svoje noge in mu to ne uspeva in on pada in ostaja in pada. Pred premiero smo povabili testno publiko. V resnici dvakrat smo povabili eno mlajšo skupino in eno malo starejšo skupino.
Prva skupina, ko se je začel prizor njegovega padanja, so reagirali tako, kot da bi Charlie Chaplin prizor gledali. Začeli so se smejati, vzgojiteljem in učiteljem je postalo nerodno, začeli so jim zraven razlagati, da se ne smejo smejati, otroci so se njegovem smejanju, njegovem padanju smejali. In se je meni to v resnici zdelo kot zelo dobro izhodišče, edino je bilo treba pametno potem v predstavi speljati to naprej. Nemudoma smo mičkano prerežirali predstavo, v kateri je neki nasleden lik pokomentira to smejanje in reče, šoja, mogoče se vam zdi smešno, ampak njemu se pa ni zdelo smešno. Pri naslednji testni publiki se je zgodila še bolj zanimiva situacija. Otroci so se začeli smejati in ena punčka, približno 5 let stara, je ustala in začela kričati na njih, da to ni smešno in da ne se nehajo smejati. Mi smo potem se pogovarjali in razmišljali, v čem je razlika med eno in drugo publiko oziroma med to punčko in ugotovili smo, da je verjetno izpostavljenost stiku z nekom, kdo ima to izkušnjo. Verjetno je ta punčka imela nekakšno izkušnjo in verjetno so ostali otroci mečkano premejhni mogoče ali pa niso razumeli konteksta, zakaj on pada in ne zmore, se smejali. In da so to vse odlične teme za odpirati v gledališki predstavi in za pogovarjati se po gledališki predstavi. Ta Veveriček v nadaljevanju zgodbe, ker pač Svetlana ne bi bila Svetlana, če ne bi dala neki izhodi situacije, zato, ker ne more skakati, se nauči marsičesa drugega. Pravi, nekaj moram početi, ker drugače bom umrl dolgega časa. To reče kosu in potem ga kos nauči peti. Potem se nauči gledati, napovedovati vreme po oblakih, štet in odštevati lešnike in postane najbolj pameten Veveriček v celem gozdu. In zgodba se konča tako, da ta Veveriček pripoveduje zgodbo o sebi. Tako, ko vam jaz danes mogoče pripovedujem o naši družini. Veste, potem sem dobila odgovore od vzgojiteljev in učiteljev po predstavi in od staršev, kaj so vse bila vprašanja otroška in kaj jih je vse zaintrigiralo. Zanimivo je tudi to, da se jim je ta tema vračala čez nekaj tednov, ponovno in ponovno, kar naenkrat. To so mi neki starši razlagali, da so kar naenkrat se mogli spet pogovarjati o tem, ali je skakanje najbolj pomembno, ali obstaja še kaj drugega, če ne moraš hoditi, skakati, premikati se, ali je to konc, kaj še drugega lahko. Potem se je zgodila še ena v resnici zanimiva reakcija in to je, da so nekateri profesori na pedagoški fakulteti se odločili, da bojo to predstavo vključili v svoj učni program, da bojo pripeljali svoje študente in da bojo na primeru tega študente, ki bojo pozneje defektologi in delali s takimi otroci, učili v resnici na osnovi reakcije otrok in tega, kaj jim to ponuja. To je nekako zgodba o tem, kako mi z ene osebne zgodbe, naše osebne družinske, smo mogli v to zgodbo vključiti še širšo našo družino in zelo hitro po fazah, se pravi vrtec, šolo, moramo vključiti še širšo družbo. Ampak, če že zares hočemo nekaj premakniti, bomo morali priti do tega, da izpostavljenost in pogovarjanje o disabilities, o ljudeh s posebnimi potrebami, o drugačnih, o drugačni barvi kože, o beguncih in drugih kulturah, postane nekaj, kar je del naše družbe in nenehno bomo te teme mogli ponavljati, dokler ne pridemo do tega, da nam postane, mogoče je to malo utopistično, ampak toliko blizu, da postanejo normalne in vsakdanje. Do takrat bomo mogli se pogovarjati, delati predstave in upati, da bo, dokler bo moj kolja zrastel, ta družba dovolj odprta, da bomo imeli neko idejo, kako bo on vključen in imel to lepo, kvalitetno življenje.